Dobrodošel, klele v studiu Vesti. Takole imamo, ne? Zapit mava. Vroče nam je malo zaradi teh luči, ampak se se bova navadila. Bova hitra. V glavnem, da ponoviva, Aram, prehajaš, vsi mediji so te to spraševali, jaz ne bom zdaj kle neki vroče vode, tople vode odkrivil. V glavnem, prehajaš iz ene izmed najtežjih dirk, tekem, oziroma jaz bi raj rekel, avantur na tem planetu. Ram v slovenščini pomeni race, oziroma v angleščini race across America, v slovenščini dirka čez Ameriko. Mene pa zanima, Jure, kaj pomeni ta čez. A to dejansko štartaš, se pravi, ne vem, na vzhodni obali, nekje Kalifornija, plaža, ne, valovi, se usedeš na bicikl in gonaš, dokler ne vidiš enih floridskih lepotic tam na plaži. Na zahodni obali, valjda. Ja, kar približno dobro si povedal, ne? Samo da škoda, ker ne gremo na Florido, tam, da ne vidimo teh lepotic, ne? Da gremo malo više gor, kot še New Jersey ali pa Maryland, kjer je boleto stil, ne, v Neapolisu. No, ampak tudi tam lahko rečem, da je bilo kar ene par dobrih, bom rekel, teh lepotic, ne. Si videl kakšno, ki je imela res? Ja, sem videl eno, ja, ki je imela big boobies, ja, tako da... Je, tega silikona veliko tam. Čisto, dobro, Amerika. Kaj ti je, okej, dirka sama. Velik sem klenih podatkov prebral na internetu, veliko so te še enkrat zaponavljal, no, spraševal že o temu, ne bi kaj velik, ampak vsem. Kaj ti je bilo letos najtežje pri celom projektu Ram četrtič? Na sami dirki. Jaz mislim, pri celom projektu, se pravi, veš sam, koliko treninga, koliko časa je potrebno vložiti, ampak če bi lahko, vem, da ne moreš, ker to je tvoje življenje, ne. Dirke so samo, bom rekel, mislim si, eni postanki vmes, ti živiš s tem športom, ne. Dobro razmišljaš. In zanima je v bistvu, če gledaš cel projekt, od začetne prijave do tega, da si rekel grem na ram, mislim, od tega, da si rekel grem na ram, pa do, ne vem, ali spet teh lepotic, ali prihoda v Slovenijo, ali zdaj, če umiva ta projekt, kaj ti je bilo tisto najtažje, oziroma kaj je bilo do zdaj tisto, ki ti je ta četrti poskus, oziroma ne poskus, dosežek, zmaga četrta v bistvu, nekaj težko, kot je zaznovalo mes, no? Jah, čist enostavno odgovor je, ne, najtežji je v bistvu pripraviti se za tako dirko, ne. Če hočeš dirko zmagati, to pomeni, da moraš res cel življenje vse podariti temu. To pomeni ogromen treninga, ogromen odrekana, ni tistega normalnega življenja, ki ga živimo ali pa ki ga živite. Je predvsem samo sfokusirano vse na to, kako se čim bolj pripraviti na to ekstremno avanturo, ne. Dobro, to je dirka, ampak v ena strani dirka. To je priprava, ne. Ja, to, pripravljati se na to dirko, ne, veliko trenirati, potem vse te obveznosti, ki jih moraš zaradi sponzorjev, ta dirka kar nekaj košta, ne, zase to sem več ali manj sam, dobro, vojska, ker sem poklicni vojak, pripadni športne enote Slovenske vojske, lahko rečem, zdaj me Slovenska vojska me podpira zdaj že vrsto let in res tukaj brez Slovenske vojske se jaz tega ne bi mogel niti približno iti. Zdaj tega, ker lahko ima možnost trenirati, tudi materialno me v službi zelo podpirajo, ne. Tako da sploh leta se je bilo zaradi tega dosti lažji. Ampak še zmeraj je treba veliko sredstev zagotoviti, ki jih moram pač sam, okoli sponzorjev in tega, se pravim. Ko sva glih vprosti, ko sva glih pri sponzorjih. A je kaj drugač zdaj, ko je Jure Robič četrtič zmagal, pa lan, ki Jure Robič tretjič zmagal. A te že kaj več kličejo? Čutiš kaj več, mogoče kakšen odziv več? Mečko bolj je, no. Moram priznati. Letos po lanski tretji zmagi za letošnji četrti naskok na, se pravi, to je moj že šesti ram, ampak naskok na četrto rekordno zmago je bilo glede tega, lahko rečem, lažji, ne. Spremljal sem te v živo. Prek seveda računalnika. Moram ti vmes reči, si edin dec, ki sem ga gledal skupaj s punco, 8 dni v rad, ne? Ja. Ampak, okej, letos se mi zdi, da kar se interneta tiče,
da si ste se še posebej potrudili. Je to delo Jure Robič tima, kdo je tim, kaj je s timom? Ja, moj tim je, tako mi rekel, ne, zdaj že vrsto let so te fantje okoli mene, ki me spremljajo na teh dirkah na Ramu in tudi na drugih teh ultra dirkah, tako ki bo še Tour Direct, Tour Ultim in te stvari, ne. Ampak letošnja in lanska ekipa je bila zdaj majčkan drugačna. Zdaj bil, prejšnje leto je bil šef ekipe Miran Stanovnik, ki je tudi moj šef, moj nadrejeni v službi, ne. Kje se leto zgubil Stanovnik? Veljni športne enote. Miran ima veliko dela s svojimi projekti, z Dakarjem in s tem dirkanjem. Veljni športne enote je, ki ima ogromno športnikov na čest in enostavno ni več zmogel, tako da mi je priskočil na pomoč. Pač zdaj zadnje dve leti tudi pripadni športne enote in tudi biatlonski šef ekipe A, moške, Uroš Velepec. In je ravno tako super od delal svoje delo. In te fantje, ki so bili lansko leto in leto z mano, in tudi prejšnje ekipe, ne, se to zdaj že nekaj časa. Ko meni so prosim, je bil en zanimiv podatek, da sta bila dva tipa v tvojem timu, ki sta pred tabo iskala, ne vem, sladoled, čokolado. Ja. A je to res? Veš, glej. V Ameriki imamo zmeraj tri avtomobile, ne. Autodom, ta velik, ker je v bistvu putujoča kuča, kjer se noter kuha, spi, internet, vse tam noter je baza, ne. In ta autodom je skozi v bistvu v bližini mene, ne. Ne oddaljuje se več, kot recimo 30-40 mil, ne. In potem je pace car, se pravi spremljevalni avto, ki je 24 ur na dan za mano. Skozi. 24 ur na dan. Ki voz za mano in me servisira hrana, pijača, osvetljuje pot, podatke in tako naprej. Potem je pa še spajkar, se pravi vohunski avto in to je bil ta avto, ki si ti zdaj rekel. Ta avto ima pa ogromen nalog za nabavo hrane, za urgentne primere, za kontroliranje tekmecev, kje so, kaj delajo. Recimo, ne vem, jaz sem sred noči ratov ful lačen, dosti sem v teh gelov, barov in sendvičkov in sem si zaželil, ne vem, pico, neko s pice in so fantje in v treh zjutraj in the middle of the nowhere svet puščave prek Garmina, prek Neta najdel, recimo, kje je kakšna pumpa, kje je kakšen pica in so 100 na uro, 150 na uro, kje pico nazaj. Merke dovoljen. Noča, veš, ni benga, ne, drugač pa ne. In res, fante so se res odrezali, tako da support je bil res enkraten in tudi samo vzdušje ekipi je bilo enkratno, pozitivna energija je...